Preden se odpeljemo, pa je potrebno narediti še par stvari. Prvič, so vsi predali zaklenjeni in zaprti. Drugič, so vrata kopalnice res zaprta. Tretjič, so vsa okna zaprta, strešna in stranska. Po zakonu je potrebno mizo med vožnjo imeti na posebnem mestu. Ta položaj med vožnjo ni dovoljen. Za samo kopalnico pod blazinami postelje je prostor za mizo. Med samo vožnjo lahko naredimo dve stvari. Prvi je komarnik stranskega okna, ki ga zapremo skoraj do konca in odpremo senčnik malenkost. S tem preprečimo ropotanje. Naslednja stvar, ki jo lahko naredimo, je, da zapremo senčnik strešnega okna. S tem nam sonce ne sveti v glavo, poleg tega pa tudi malenkost umiri šum iz strešnega okna. Če avto uporabljamo redno, točno vemo, kaj je potrebno narediti. Če pa ga uporabljamo le občasno ali na primer, da ga dlje časa ne uporabljamo, pa smo mogoče pozabili, kaj vse je treba narediti, preden se avto začne uporabljati. Tukaj je zelo pomembno, da se k temu delu spravimo dovolj zgodaj. Ne zadnji trenutek pred odhodom, ampak vsaj teden prej, če slučajno kaj ne dela, zaradi tega, da nam lahko nekdo pomaga. Naš handler, naš dealer, naš serviser. Začnemo s tem, da zapremo vse ventile. Kot prvo ventil rezervoarja čiste vode, kot drugo ventil vodnega grelca. Ko smo zaprli vse ventile, natočimo čisto vodo. Ko smo natočili vodo, je treba sistem prezračiti. To naredimo tako, da prižgemo toplo vodo in počakamo, da voda lepo teče. Če je vodni grelec prazen, bo trajalo nekje 20 sekund, preden bo voda normalno tekla. Toliko časa je treba pustiti odprto, pred tem se vodnega grelca niti ne sme prižigati. Ko smo prepričani, da je voda v sistemu, je treba pregledati, da sistem tesni. Pogledamo pod umivalnikom v kuhinji, pogledamo v kopalnici. Naslednja stvar, ki jo preverimo, je delovanje plinskih sistemov. Pogledamo, da plin normalno dela. Če delujeta, je načeloma vse v redu, nato prižgemo vodni grelec. V primeru, da imate problem s plinom, je potrebno preveriti 3 stvari. Prva stvar, da je ventil za kuhalnik in ventil za grelec odprt. Nato se prepričamo, da je plinska jeklenka dejansko odprta. Odpremo, pritisnemo plav gumb. Če tudi v tem primeru ne deluje plin, je naslednja stvar, ki jo je treba narediti, resetirati varnostni ventil za plin, se pravi crash ventil. Varnostni crash ventil se lahko po daljšem času neuporabe zatakne. Zaradi tega jih je treba resetirati. Resetiramo ga z kuljem, pritisnimo za 5 sekund. Po daljši neuporabi avtomobila je treba seveda preveriti tudi same funkcije avta. Delajo luči, delajo smerniki, so gume dovolj napumpane, imamo dovolj tekočin v avtu. Stranska akrilna okna so zelo občutljiva, zato za čiščenje uporabljamo izključno in samo vodo, mogoče blago milnico, za samo sušenje pa čisto mikrofibro. V nasprotnem primeru bodo praske na oknu. Zelo pomemben del avtodoma je plin in seveda plinska napeljava. Prva pomembna stvar, sama pozicija plinske jeklenke. Druga stvar, plinska jeklenka mora biti pričvrščena tako, da se ne premika. Priklop plinske jeklenke mora biti narejen tako, da sama cev lepo teče okrog. Ko plinsko jeklenko namestimo, jo odpremo in potem stisnemo povratni ventil. Strešna okna.
Kakšno posebno čiščenje ni potrebno. Uporaba agresivnih čistil je prepovedana. Obvezno zapiranje strešnih oken z obema rokama, da lepo zaklene. Kadar je okno zaprto, nikoli senčnika do konca zapreti, ko avto stoji na mestu in je zunaj vroče. Prevelika vročina lahko povzroči deformacijo kupole. Zato je pomembno, da je senčnik odprt na tretjino. Še 3 stvari, ki so pomembne in na katere je treba biti pozoren. Ko je komarnik odprt na stranskih vratih, se vrat nikoli ne zapira, saj ga uničimo. Druga stvar, ki je, če je okno na stranskih vratih odprto ali na zadnjih krilnih vratih, se vrat nikoli ne zapira, saj bo okno zdrsnilo iz okvirja. Tretja stvar, na katero je potrebno biti pozoren. Če je senčilo na voznikovih ali sovoznikovih vratih odprto, se vrat nikoli ne zapira. Prvo zapremo senčilo, nato zapremo vrata. Pomembno je, da stopnico čim večkrat počistimo. Kakorkoli že naredimo, na stopnici bo vedno nekaj umazanije. Še najslabše je kakšni majhni kamenčki. Zaradi tega se vsakič stopnico počisti in nato pospravi. V primeru, da vodni grelec kaže napako in noče zalaufati, je treba vodni grelec resetirati. Resetira se ga tako, da se spodnji gumb, trdi gumb, pritisne za 3 sekunde, ne več, ne manj. Nato opozorilo izgine in lahko prižgete vodni grelec. Ogrevanje uporabljamo načeloma samo po zimi, vendar je zelo pomembno, da ga vsaj enkrat na mesec za 15 minut prižgemo tudi poleti na polno temperaturo. S tem preprečimo, da ogrevanje zablokira. Uporaba tende. Prvo pravilo. Ob odpiranju tende so stranska vrata vedno odprta. Drugo pravilo. Tendo odpiramo postopoma. Najprej jo odpremo, podstavimo, nato odpremo naprej. Za boljšo oporo lahko na koncu, ko je tenda odprta, uporabimo še te ojačitve. V primeru dežja pa je obvezno eno stran dovolj spustiti, da voda odteka. Hladilnik. Uporaba, čiščenje, danes bomo majhen povedali, kako se to dela. Se pravi, uporaba. Prižgemo na soft touch. Priporočam, da je hladilnik na 2. stopnji, to bo zadostovalo za praktično vse potrebe. Če se vam zdi, da je hladilnik preglasen, ga lahko čez noč nastavite na nočni način. Vendar ne, če je v zmrzovalniku kaj notri, ker potem ne bo zadosti hladil. Prva stvar, ki jo je potrebno upoštevati. V hladilniku je posoda za nabiranje kondenza. V tej posodi se bo nabralo nekaj vode. Včasih več, včasih manj. Pomembno je, da to vodo čim večkrat odlijemo, še posebej pomembno je, da se to naredi pred vožnjo, ker drugače, ko zaviramo, gre voda čez posodo, po hladilniku dol na samo pohištvo in potem je problem pri pohištvu, ker zacveti. Priporočljivo je hladilnik čistiti čim večkrat. Lahko se same rešetke vzame ven in se jih počisti posebej. Prav tako lahko vsak ta del vzameš ven in očistiš. Za samo čiščenje uporabljamo blago milnico in vodo, nobenih agresivnih čistil. Ko hladilnika dlje časa ne uporabljamo, ga moramo pustiti odprtega. Takrat damo pod vrata brisačo oziroma cunjo, zaradi tega, da tudi če še kaj odteče, kakšna voda, da ne gre po pohištvu. Nato
je tu zaklep, ki se ga odklene in se hladilnik pusti na pol odprt. Tako se bo lahko zračil. Kopalnica. Kopalnica je seveda popolnoma uporabna in funkcionalna. Lahko se notri tuširamo, nobenega problema glede vlage. Pomembno je, da se po sami uporabi obriše vse skupaj z mikrofibro in odpre okno. Zaradi tega, da se prezrači. Zračenje je zelo pomemben del same kopalnice. V kopalnici, kakor tudi v avtu, nočemo imeti vlage. Za čiščenje štedilnika uporabljamo blago milnico, nikakor pa agresivnih čistil. Po samem čiščenju pa je potrebno uporabiti veliko vode. Štedilnik mora biti spran. Vsak ostanek čistila lahko povzroči določene poškodbe oziroma sledi. Ko pridemo iz potovanja in avta ne bomo uporabljali vsaj en teden, je seveda priporočljivo vodo iz avta izprazniti. Tukaj bomo zdaj povedali, kaj se naredi v poletnih mesecih. Za zimsko uporabo imate pa drug video, ga pa poglejte. Kaj je potrebno narediti? Odpreti vse ventile, odpreti pipe, odpreti rezervoar odpadne vode, očistiti WC kaseto.